vprašam vas, Alen Kušar, ali je vaša resna, odločna in svobodna volja, da vzamete navzočo Nino Lesjak za ženo v zakonsko zvezo? Da. Prav tako vprašam vas, Nina Lesjak, ali je vaša resna, odločna in svobodna volja, da vzamete navzočega Alena Kušarja za moža v zakonsko zvezo? Draga mlada poročenca, tudi vidva sta danes sprejela platno življenja, skupne poti. Rišita svoje najlepše spomine, preizkušnje življenja z barvami sreče, zaupanja, vere, odpuščanja. In ne pozabita, ko bosta barvala svoje platno s čopičem ljubezni, bosta naslikala najbogatejšo umetnino življenja.